Bled in Blejsko jezero, tako kot v preostalih dneh, tudi v teh hladnih zimskih dneh privablja številne sprehajalce. Tokrat predvsem zaradi ledu, ki je prekrilo gladino Blejskega jezera. Zaradi utoplitev, ki so zaznamovale tudi preživljanje prostega časa po zimi na Bledu, lahko le težko govorimo o aktivnostih na ledu, kot jih pomnimo iz preteklosti. Če se ozremo v preteklost, zapisi iz leta 1934 govorijo o tekmovanjih, kot so motorski rowing, na zaledenelem Blejskem jezeru, kjer so motorji dosegli tudi do 86 km na uro. Motorski rowing pa ni edina aktivnost, ki se je v preteklosti odvijala na Blejskem jezeru. Najpogumnejši so se vozili celo z avtomobili, na smučeh, ki so jih vlekli konji, kegljali in seveda drsali. Led je bil bolj trden še leta 1984. Tudi takrat ni bilo večjega strahu pred različnimi aktivnostmi na ledu. Leta 2004, 2006 ter 2012 je bilo jezero ponovno zamrznjeno, a ledu je bilo znatno manj. Letos po petih letih zopet govorimo o le nekaj centimetrih ledu, tam do 10, in prav zato je veliko opozarjanja na nevarnosti, ki prežijo na sprehajalce in drsalce. Kljub temu so se tisti najbolj pogumni podali na pot po ledu do otoka in nazaj. Če si ne želite neprijetnega kopanja, v ledeno mrzli vodi dobro preverite, ali je led pod vami res trden. In v prvih znakih, da pod vami trska in poka, v primeru, da vas je več, razporedite svojo težo ter zapustite ledeno površino. Na led hodimo dobro opremljeni in pripravljeni in seznanjeni seveda, o ukrepih v primeru nesreče.